Lepo zdrav želim iz MC Placa, kjer se danes družimo z Velenčanom. Ja, s tistim portalom, ki je v šaleškem medijskem prostoru ustvaril pravi fenomen. Začel je delovati pred približno 6 leti, ko smo lahko sprva spremljali live streame iz različnih prizorišč. Kaj kmalo smo začeli spremljati tudi čisto prave novinarske prispevke, sledili so večji projekti, nedavno pa za marsikoga veliko presenečenje. Velenčan je vsaj v tej obliki, v kakršni smo ga bili navajeni, prenehal delovati. Za njim sta stala Maša in Ervin. Mnogi od vas ste ju spoznali šele takrat, ko sta se od tega projekta poslovila. No, ker sta dva mlada, perspektivna, izjemno produktivna človeka, smo se odločili, da jo povabimo na pogovor, v katerem bi radi več izvedeli o tem, kdo v resnici sta, kakšna je bila njuna vizija portala Velenčan, ne nazadnje, zakaj sta se odločila, da stopita na drugačno poslovno, najbrž tudi osebno pot, torej Maša, Ervin, dobrodošla v MC Placu in hvala, da sta danes tukaj z nami. Zdravo, hvala vam. Hvala za povabilo. Za začetek pa vprašanje, ki je mogoče za marsikoga čisto preveč očitno, za marsikoga bo pa ena nova informacija, a sta vidva sploh Velenčanka in Velenčan? Ja, jaz sem Velenčan. Že od samega začetka, mislim, rojen v Slovenj Gradcu, ampak od samega začetka živim v Velenju, hodil sem v šolo v Velenju, tako da ja, jaz sem Velenčan. Zrastel, diham z njim, tako da to je to. No, jaz pa nisem Velenčanka. Prihajam iz male vasi Pustopolje, iz občine Nazarje. Sem pa bila nekako z Velenjo povezana. Že od malega, ker moj oče je iz Bosne, pa je tukaj hodil v šolo, tudi njegova sestra je potem tukaj živela, smo prihajali sem na obiske v Velenje, sem pol kasneje hodila v plesno šolo, kasneje poučevala v tej plesni šoli, tako da nekako sem bila z Velenjo povezana, no tisto pravo zgodovino, pa tisti pravi duh sem pa pol privzgojila in pač ful mi je bilo zanimivo slišati sa Ervinove zgodbe v Velenju, pa kak je life na Gorici, pa v Šaleku, pa zakaj so tam Indijanci, pa kaj je Texas, pa vse te zgodbe. Tako da, ja, no, v bistvu sem pol kar dobro dihala z Velenčano in malo lahko rečem, da sem Velenčanka. A bi lahko rekla, da čutita to mesto v srcu, zdaj, če sem zelo klišejska, no, skratka, se počutita, da sta tu v tem prostoru, recimo, doma? Pa jaz bi rekel, da sem tu doma, a ne, kak bi rekel, dušno, a ne. Ampak, če sem pa sprejet tu, pa ne vem, a ne. Ne počutim se najbolj sprejetega, najbolj udobno, ampak sem tu odrastel in to je moja korenina in jo spoštujem in cenim in pač iz nje izhajam in me je tudi, to je tisto, kar je moja moč v bistvu, ne, to mesto. Je srčno mesto, bom rekel, ima tist nek potencial, nosi, res ima srce, ampak več v nadaljevanju. Vprašanje si sicer glasi, kako so se prekrižale vajne poti, ampak zdaj le mi je kanalo, sploh glede na pogovore, ki smo jih mi veliko imeli, ker smo bili sodelavci, oziroma kolegi, no, bolj kolegi kot sodelavci, bi si upala trditi, da bi vidva znala kar zafilozofirati na temo križanja poti. Ne zdi se mi to najboljši izraz, najboljše izhodišče, tako da bom bolj direkt vprašala, kako sta se spoznala, se povezala in prepletla vajno osebno poslanstvo z projektom Velenčan. Ja, zdaj čist, kak smo se midva spoznala kot par, je na ta način, da sem se združila z njegovo sestro, bile smo sošolki, no in pač en dan sem šla k njej domov. Ja, boš mogoče ti povedal. In jaz sem prišel v kuhinjo, kjer je bila Maša in ko sem jo prvič zagledal, je čez mene šlo nekaj zelo močnega in sem rekel, jaz to moram imeti. In zdaj to imam, tako da.
to je to. To je nakratko, ja. Tukaj se je nekaj zgodilo, sicer bolj iz njegove strani, ker jaz sem ga pač drugače smatrala. No, ampak tukaj se je pač bolj začelo najno druženje in pač to spoznavanje. Potem pa jaz najo življenje tudi poslovno skupaj je pripeljalo. Jaz imam skozi občutek, da sta si karakterno ful različna, tudi sta že nakazala, da sta v popolnoma različnih okoljih odraščala. Če lahko iz svoje lastne perspektive pokomentiram, ja, tudi jaz sem spunca z podeželja in tudi jaz sem Velenje začela spoznavati iz drugega zornega kota, šele ko sem začela hoditi z Velenčanom in tukaj živeti. Kako sta se ujela v bistvu v tej svoji različnosti? A to res velja, no, da se nasprotja privlačijo, da se dopolnjujejo? Kako se privlačijo, ne vem, mislim, v privlačnosti si nismo tako različna, ne? Ampak se pa ta nasprotja naj nadopolnjujejo, tako bom rekel. In to zelo dobro. Čeprav je to zelo težko, res very challenging thing, še posebej, če dela skupaj, ne? Ampak, ja, mislim, neko tako dušno poslanstvo na konc konce to izpade. V bistvu vsak odnos bi mogel predstavljati rast. Ne, teh, da. Pač definitivno smo, jaz njemu dala nekaj, kar mogoče on nima in on men. In se mi zdi samo to plus. Ne, pač tak nekako odkrivaš nek nov svet z nekom in ki se potem še tebe gradi. Nisi rabil izkusiti tega, kar je on se izkusil, ampak lahko pa to, kar je on se naučil, jaz tudi sebi to dam. Ne? In ste se skupaj sestavili v enost. Tako je, tako je. Ampak v enosti malo kasnej. Gremo najprej k Velenčanu. Res me zanima, na kak način bosta predstavila to zgodbo, koliko daleč v začetke bota šla. Skratka, kako se je Velenčan začel, zgodil, začel potem razvijati v nekaj javno platformo. No, za to zaenkrat, to zaenkrat. Mislim, da boš ti začela, no. Kaj se je z njemu začelo, no? Večkrat sem že povedal to zgodbo, pa nikoli nisem dobil nobenega feedbacka, tak da čutim neko praznino v tem, ko moram to povedati. Vrnil se bom pa do tam, ko sem zabušil šolo. In potem sem mogel nekaj narediti in sem rekel svojemu atiju en dan, sem rekel, daj me sam pust malo par mesecev, maksimalno eno leto. Sam da nekaj naredim, pa da grem, tak iskreno govorim, ne, da nekaj naredim iz sebe, pa da pač grem na to svojo pot. Ne. Ne morem kar tek zdaj nekaj iti, nek ših delati in tak naprej. In ne vem odkot, pač ne spomnim se, na kak način sem najdel programiranje, ne, spletno programiranje. In jaz sem šel res globoko v to temo, jaz sem šel tudi v robotiko in pač razno razne te computer stuff, ker me je zanimalo ta artificial intelligence in tak naprej, kak je v bistvu naš um strukturiran, jaz sem imel celo vizijo, kak narediti nov um in ga spraviti v kodo. Skratka, sem se naučil v nekih mesecih programirati, mislim, da natančneje 11 mesecev, bom rekel, in sem dobil, pač prva prijava, ko sem jo dal za šiht, sem jo dobil v Ljubljani, ane? In zelo je bilo všeč temu človeku, temu delodajalcu, kako sem rešil to nalogo, ki mi jo je zadal. Meni je bilo fajn in sem pač šel na to pot. Ane? Ampak kaj kmalo sem tam na tej poti ugotovil, da pač mene ne veseli sedeti 8 ur v pisarni, pa biti skozi tiho, pa prvo kot prvo mi je hrbet umrl. Nisem mogel sedeti toliko. Rad sem treniral, jaz sem bolj tek žive narave. Imam rad bolj sproščena okolja, bolj živa okolja in bolj dinamično delo. To sem sam pri sebi takrat bolj ugotovil. Čeprav me zanima ta nek
imam nek laboratorijski del sebe, ko rad grem globoko v neki, pa se zaprem, ne? Ampak načeloma pa imam rad dinamiko. Ne? In sem se zaradi tega potem tudi odločil, da pridem nazaj v Velenje. Jaz sem pa vmes že odprl podjetje in sem tudi imel tam razno razne posle in tak naprej. Sodeloval sem z enimi start-upi, sicer dokaj neuspešno, finančno. Pač so bile take izkušnje za rast. Pa vsem sem se pol odločil na koncu, da pridem v Velenje, ki je mi je bolj domače mesto in da poskusim tu nekaj narediti. In vsem sem študiral v sklopu programiranja. In spomnil sem se, da pač jaz nisem poznal tega delovanja, te strani in tak naprej, velenje.com, ampak sem se spomnil, da ta stran je in da je zelo zastarela, da pač je po videzu zelo zastarela. In sem pač se spomnil, mogoče pa če bi kontaktiral lastnika, bi bil za, da bi jaz pač njemu pomagal sprogramirati to stran na novo, da bi mu posodobil videz, da bi mu posodobil strukturo in tak naprej. In lastnik je bil za. Ne. In pogovarjala smo se o lepih številkah in sem jaz bil tako, ok, fajn, pač to bo dovolj, da jaz lahko prijem nazaj, ne, in da tam nadaljujem svoj posel naprej. Ne. In to je trajalo cirka 2 meseca. Jaz kot naiven podjetnik sem ga sicer poznal že prej tega človeka, sem mislil, da ne potrebujemo podpisovati pogodb in tak naprej. In jaz sem ogromno že naredil na tem projektu. Ampak nikakor nismo v komunikaciji prišla skup, vedno je kazal malo neresnost, ki sem jo jaz 2 meseca cela ignoriral. In na koncu se je zgodilo to, da pač sem videl, da iz tega ne bo nič, niti ne bom jaz plačan, niti ne bo nič iz tega, da v bistvu on niti ni zainteresiran in ne vem, zakaj mi ne zna reči, da je pač, ej, spod ne vem, kaj delamo, jaz tega ne rabim, v redu je. Ane. Nati mogoče to lažilna nagrada, da, ane, ker sem jaz tudi zajebil. Ane. In pač sem jaz pač en dan, ko sem prišel do njega, sem mu rekel, da oprosti, ampak jaz ne vidim, da bo tule karkoli. Ane. In pač... A bo kar, oziroma je bilo vprašanje, a bo karkoli, ker jaz ne vem zdaj, kaj naj naredim, jaz porabljam svoje prihranke za prispevke in tak naprej, da sploh lahko obstajam. Jaz moram nekaj narediti zdaj novega. Ne? Sem mu rekel, pač tak iskreno, če ne bom, če se ne bom midva nekaj zmenila, bom jaz nekaj hitrega mogel narediti, ali pač bom objavil to zadevo in bom naredil svoj projekt. Ne? In se mi je smejal, sem rekel, ok, to nekaj bom mogel res narediti. In pač, ko sem šel domov, sem malo premislil zadevo. Ker projekt je imel že nareta, no, pač stran ja. Je že skoraj bila nareta. No. In to je bila res ogromna stran, ta stran je imela vse na novo narejeno, ne? Pač diskusije so bile, pač forum je bil, oglasnik je bil in tak naprej. In sem rekel, pa dej, pač, mogoče bi pa lahko neko proti utež temu, kar je že naredili, neki pozitivnega bolj, ker najprej smo pač pregledali, kaj sploh je na trgu. Ker on je bolj spoznal, kaj je Velenje, bi kako on, ja. Pa kaj je tam gor. In pač, ja, bolj smo, je pač razmišljal, dejmo narediti, pač res ja, neko proti utež, ano, neke pozitivne diskusije, ali pa neke, neki pač, konstruktivno naravnanega, ja, na spletu. In pač sem si na hitrico zmislil ta brand Velenčan. Povedal sem Maši, kak mora zasnovati logotip. 3.3.2017, mislim, da je 2017, ne, smo objavili to iz Skalce, takratne Skalce, takrat je bila še Skalca. In 8.3., se pravi, na dan žena, smo potem zagnali ta portal. Ko smo začeli objavljati na Facebook, je trajalo en teden, da smo dobili več kot 1000 všečkov, pa ljudje so se res lepo odzivali na naše delo. Mi smo dobili, mi dva, še en kolega, govorim mi za to. Trije smo bili na začetku. On se je strinjal, da bi pač poskusil to zraven. In pač nevedni mladi ljudje, ki nismo imeli pojma, kaj delamo, smo samo imeli neko čisto vizijo za to mesto. Res nobenih vez nismo imeli, nikogar nismo poznali in tak naprej. Pač sam nosili smo nekaj v srcu, neko iskro, smo pač
to počasi nekako zaganjali in po parih mesecih smo bili v bistvu poklicani na občino od strani pokojnega župana gospoda Kontiča in smo bili za čuda financirani 1000 evrov na mesec. Kar tak, da objavljamo sporočila za javnost. In nam se je to zdelo, pač itak se to zdelo. Noro, bolano, še posebej zaradi tega, ker pač mi smo, takrat smo celo najeli pisarno Ostaši inkubator. Ja. In pač, ko smo tako malo začeli, pa tipali, pa spoznavali Velenje, so pa si gorili, ne, rabite veze in poznanstva v Velenju, ne. In to nam je bilo tako, no, aha, evo, lej, ne rabiš, mi smo fajn delali, no, nisem nas pač poklicala, no. In to je bil ti začetek, kao, ful fajn. No, ampak pol smo pa videli, da ko smo pa želeli sodelovati potem s podjetji in te stvari, tukaj se je pa ustavilo pri teh vezah in poznanstvih, no. Tak da, to. Ja, nekak bi rekel, da vsa večja podjetja so že rezervirana za naš čas, za VTV. Nekak, kak bi rekel, bolj ko smo pol začela širiti to zadevo in študirati, kaj sploh narediti iz tega, kak sploh, ker nismo niti imeli nekega konkretnega plana, niti znanja, bom rekel, vse, kar so znanje, ki smo ga nabrala, smo ga sproti nabrala. In potem smo videla pač, da bo treba res drugače študirati. Če bomo hotla biti slišana in videna in biti dejansko finančno priskrbljena, bomo mogla res drugače delati in res iskreno. Ne? Da ne bomo več ignorirana. Ne? Tukaj te kar rade ignorirajo, tak to je najna izkušnja. In, to ja, mogoče. Ja. Tako se je začelo. Ne? Torej, bili smo trije, začeli smo z objavami, bili smo uspešni, ker smo bili drugačni glede foto, video, materijala. In ja, pač dobili smo ta začetni nek push. Seveda je pač potem finančno bilo težko na začetku sploh se uveljaviti, ne? Zato smo potem pač tudi sam mi dva ostala. Delala smo tudi druge stvari ob tem, da smo sploh lahko to ohranili. Ja, vsak od nas je imel še svoj švih zraven. Ampak ja, pač bolj smo. Tak je bil začetek, no. Se pravi, če povzamem iz enega spleta okoliščin, iz ene kljubovalnosti v resnici, pa neke vizionarskosti, ne? Bi lahko rekla, ja. Kako se je ta vizija Velenčana razvijala? Se pravi, again, iz vseh pogovorov, ki smo jih do zdaj imeli, jaz osebno, no, jo razumem, ne vem pa, če jo splošna javnost sploh pozna. Upam, da jo je prepoznala, no, ker je portal Velenčan v resnici res ogromno delo na tem, no, ampak se pravi, ni šlo sam za neko informativno platformo, ki bo širila informacije v javnem interesu, ampak je dejansko šlo za nekaj več, nekaj višjega, na čemer bi Velenje kot skupnost lahko rastlo, ne? Ja, definitivno. A ne, mislim, mogoče smo res malo prehitro zaključila, ker to, kar smo povedala, ano, je bil še vedno nek informativni Velenčan. Ano. Kako je potem medij nastal, je potem to. Ano. Pač videla sma, da smo omejena, da v smislu, da pač se moreš najprej pokazati. Ano. Pač sej ne moreš tudi kar začeti pa dati. Pa imeti neki omejiti malo zadevo, stopiti tako, korak ja, nazaj, ja. Da lahko potem greš dva naprej. Ano. In pa pač midva sma potem začela torej z temi live videi, s tem, da je pač, smo tudi dobila ogromno odziva od ljudi, lej, wow, kako se v Velenju dogaja, no, in potem pa so zavodi in pač druge platforme začele tudi delati te live videe, pa fotke, pa galerije, pa to, ne, in pa smo bila, okej, okay, moramo spet nekaj drugega, no, moramo, nekaj se more zgoditi, no, pač, da bom obstala, da kaj je Velenčan, kaj bo tisto, ne, pa smo bila tako, ok, grema na to medijstvo, ne? Pač pejma res v ta medija, ne? Dejma kreirati svojo osebino, dejma kreirati nekaj na spletu,
In tukaj se je pa začela ta zgodba medija. In tu smo se pa pol tudi z naraščanjem števila sledilcev, lajkov in vsega in obiska na strani in odziva in prošen in vsega, se smo se zavedla pač, ok, zdaj pa mama neki, treba biti odgovoren do tega, kar imaš, treba biti odgovoren do teh ljudi, ki te sledijo, njim nuditi mestu in pa mogoče bomo pač z dobrim delom lahko bila prepoznana, ne, in lahko to, ne, potem gradila, ja, in potem pač tudi Erwin mogoče malo več v viziji. No, in koncept delovanja je bil, da konstantno midva osebno rastema in dihama z Velenjem, da ga vidima drugač, da ga čutima drugač, da ko pridemo na dogodek, pa dogodek ni najboljši, da znamo prepoznati, kak so pa oni misli dogodek narediti, pa, oziroma da izvlečemo iz tega dogodka najvišji možen potencial, da s tem razvijamo in organizatorja in ljudi, ki spremljajo to, kako pa sploh videti Velenja, ne, v kakih barvah, v kakem občutku. Pa Erwinovo vodilo je bilo vedno, more biti seksi. More biti seksi. Fotka more biti seksi, ja. Članek more biti seksi, pač res. More biti seksi, more biti vajbano. Dejmo narediti taj Velenje, da je nek vajbano. Tak da, ja, to je... tak da, ja, Velenča nije bil seksi. Ne bil, no. Ja, to se da. Pa Amata, zdaj ne vem, če že sploh lahko gledata z neko distanco na vsa ta leta, vendarle je minilo v resnici kar malo časa, ne, od te odločitve, da se distancirata, no, od tega projekta. V glavnem, a se je ta vizija, v kaki meri, no, se je ta vizija uresničila? Lahko rečete, da sta naredila Velenčana, kakršnega sta si želela? V polnosti mogoče ne, ker pač enostavno že sam dve osebi ne zmoreta ponesti in držati vse te vizije in pač mi, da smo res smela ne sam ideje, pač res tako neko energijo za ta projekt, ki smo jo hotla, a ne, da bi se spustila dol, ampak se pač žal ni uspela v celoti, se je pa velik del vse nekak držav in peljav in je bil drugačen Velenčan, so bili prispevki drugačni. Dosegla smo to, da smo zmigala celo Velenje, da smo razvijala politiko, da smo razvijala delo javnih zavodov, to lahko iskreno, javno povem, tudi sami oni vejo to, ne? Da smo zmigala medije, da smo razvijala zavest ljudi na splošno v mestu. To je bil point tega projekta. To smo tudi videla, da bi mediji mogli delati. In smo si zmislila koncept mešanco med medijem in influencerstvom. Ne? In ta koncept se mi zdi, da je bil najboljši. Se pravi, ne da ti sam neke, daješ neke informacije ven in kontriraš politiki in tak naprej, ampak da deluješ res, tako smo prej govorili, seksi, funky, a ne, da je konstantno zadeva pretočna, da so informacije z nekim pridihom, da jih lahko zavohaš, občutiš, da so energijsko toliko močne, ker mi dva smo vsak prispevek delala 8 ur, vsak, a ne, mi da smo šla res na kvaliteto, nismo, videla smo, da ne moremo konkurirati ostalim medijem v smislu, hočemo biti prva, moremo... Pač ja, in kvantiteta, in da smo res, ja, takoj daš on, ker pač nastavno smo mogla iz nečesa zrastiti, ne, in smo šla na popolnoma, šla smo globoko v sebe in v vsak dogodek, a ne. In bilo je to, je bilo zelo naporno, kakorkoli se sliši, pač, da je to, ne vem, a se sliši, da je lahko, ampak bilo je zelo naporno, ker se imaš upravka vsakodnevno z najrazličnejšimi zavestmi in greš globoko v čustvena stanja vsakega dogodka in vseh ljudi, s katerimi si imel interakcijo in kako zdaj se staviti neko smiselno, iskreno, resnično zgodbo iz tega, ki bo razvijala tako eno kot drugo strana. Ne, da. To je bil point Velenčana. In na ta način smo tudi mi dva rasla, tako da lahko rečem, da smo zadovoljna na koncu, ker smo
pač potegnala tok iz tega na sami poti, ni se šlo sam za cilj. Zdaj to, kar je najin um študiral, kak bi moglo biti na koncu, kaj bi mogla midva zgraditi, pač to je, kak se reče, mislim, nima veze to sploh. Pač, vse se je zgodilo v bistvu tako, se je moglo, očitno. Ker, nočem, da zveni sebično, ampak res midva smo pobrala iz tega, kar smo mogla pobrati, tudi žal nismo uspela zapustiti tega. Tako smo hotla, ja. Tako smo hotla, ker ni bilo, najna vizija je bila, da zapustimo nekaj za mlade in da naredimo res. Tu zadi neka ekipa, ki jo midva, pač tako. Da je ta projekt, pač naprej živi. In da ima mesto neki, da midva tok dolgo terama ta najin model iskrenosti in globine in kvalitete, da ga bojo potem drugi nadaljevali, drugi mladi, kreativni in da pač ohranimo neko tako, da ohranimo neko tako zadevo v Velenju pač za ljudi, ki bo konstantno razvijajoča se, ki bo se prilagajala vsaki novi dobi, ki bo pač konstantno dihala, ki ne bo pač imela en kader 30 let, ampak bo pač se konstantno zadeva dihala in krožila. A je to, Tomaša, kar si rekla v tem vajnem poslednjem videu? Velenčan nikoli ni bil glede naju, ampak glede nas vseh. Ja, definitivno. Tako je, tako pač je. Definitivno. Res, mogoče se to čudno sliši, pa mogoče ljudje, mislim, ne vem, pač vsak ima nek svoj projekt, pa ne vem, zakaj bi zdaj ena, dva delala za ljudi, pa bila toliko, ne vem, požrtvovalna, pa ne vem kaj, no. Ampak res, pač skozi celotno to zgodbo, sma toliko gledala na to, kaj dajema ljudem in kak bi lahko ljudi to vključila, kak bi lahko, ne. In vedno sma bila ful kritična do sebe, lej, pa to bi lahko boljš, pa to bi lahko boljš, pa sma to pravo prezentala, pa. A ne, pač vedno je bilo v najnem ozadju, kaj puščamo za sabo, kaj dajemo ljudem. Tako da, ja, definitivno to drži, ja. Ervin, ko si rekel, Velenčan je zmigal celo Velenje. Jaz sem dobivala mešane feedbacke od javnosti, po eni strani na to ono, oh yes, neki miga Velenje, po drugi strani pa, oh fuck, neki miga Velenje. Ja, ne? Definitivno. Točno to, ja. Je, kdo? To je bil, ja, zelo dobra stvar po eni strani, po drugi strani pa zelo velik problem v tem okolju. Vsi vemo, da je pač imamo tu 30 let, tako rečeno, eno umja, 30 let ene in iste politike, pač treba je to izpostaviti enostavno, nič slabega, mislim, pač treba je povedati. In mislim, da je da je bilo tu malo preveč udobno. Ja, mogoče, tu malo ta problema, ne, da pa ne bi da rekla, je ta politika že malo sama vase, kak bi rekel, zagledana in pač ne odobrava nekih, recimo, če je nekaj dobrega, če smo midva delala, oni so hoteli naju kopirati, oni so hoteli biti midva. Ko smo prišli, ko so s pomočjo naju se dvignali do nekega nivoja, so pač si naju hoteli podrediti in zdaj jo več ne rabimo. Ne. Tako da to je ta nek način bil. Načeloma pa ja, ogromno je tudi drugih skupin ljudi, ki pač niso tega znali niti videti, niti odobravati, niti ceniti. Ampak dejstvo pa je, da smo zmigali celo Velenje. In pol so se oni zmigali in pol so oni naj zmigali in pol, ja. Ne. Tako da bilo je v bistvu pol oboje stransko tudi. Ne. Ok, bomo še prišli do tega, zakaj se je ta ping-pong naposled zaključil. Dajmo se malo pogovarjati v bistvu o samem medijskem poslu in novinarstvu kot neki plemeniti, družbeno odgovorni aktivnosti.
Noben od vaju ni izšolan novinar, popolna samouka sta na tem področju. Ok, Maša, ti imaš medijsko šolo, ja, poznaš vsaj neke osnovne zakonitosti novinarskega poklica, odgovornosti delovanja medija, ki bi vsaj v neki, dajmo reči, načelni ideji mogel biti več kot biznis oziroma v prvi vrsti v službi javnosti, šele potem pač ja, seveda tudi en gospodarski subjekt. No. V glavnem, kako sta si zastavila te neke etične norme delovanja Velenčana? Kako sta si sama seb v bistvu no, naložila merila kakovosti vajnega komuniciranja v javnosti? Zdaj, mogoče, če se vrnem, sama ironija, ko sem končala medijsko šolo, nasplošno na medijski šoli me vse zanimajo, samo novinarstvo, ne? In ko sem končala, sem tako pa, ja, super, lahko sem fotograf, lahko sem to vse, me je ful zanimalo, grafično oblikovanje najbolj, sem ga sam novinar, kao to pa pač ne hvala res. Zakaj? Pa zdel se mi je tak v prvi vrsti nehvaležen posel, pa res toliko me je ta kreativa bolj zanimala. V bistvu nisem imela nekega negativnega mnenja, kot pa samo, da me je ostalo toliko bolj zanimalo kot to in pa ja, pa ta neka nehvaležnost, ki sem jo čutila od tega poklica in ta odgovornost tudi. Ne. In točno to smo potem tudi pač midva zasledovala naprej ne, in se mi zdi, da sma najbolj v medijih ravno to pač pogrešala, pač odgovornost novinarja in samega medija do tega, kaj daje ljudstvu iskrenost, pa na kak način. To, da, ne vem, jaz sem res, pač, mi da sem res bila samouka, ne, in jaz sem res na začetku ogromno kopirala, gledala, kak se to dela, pač v smislu, ne, ampak sem videla, da res moramo iti pač svojo pot, ne. Ni pravil v bistvu. Edino pravilo, ki sma se ga midva držala, je iskrenost, pravičnost, nič drugega. In da če delaš za ljudi, pač delaš za ljudi. Ne? In medije tudi velja kot četrta veja oblasti. In to je kar velika odgovornost. Torej, ti poseduješ neko večjo moč, ti imaš moč vplivanja na spreminjanje javnega mnenja in tak naprej. In ne moreš ti kar tek nekaj zadevati ven. In dobra prednost najo je bila tudi, da po eni strani, da nismo poznala nikogar v tem okolju in smo se res ne glede na govorice o komerkoli lahko vsakemu posebej posvetila, če je bila neka zgodba, če je bila neka tema o, ne vem, zdravstveni dom, občina, ljudje, smo skušala razumeti vse tri poligone, vse tri stališča vseh treh. Ja. Prezgod, in sva šla do vsakega ja. In sva se pogovarjala z njim dlje časa. No. In na ta način sva sestavljala zgodbe. Ano. In potem sva mogla sestaviti neki, kar ne bo pač, ker nisma iskala nekega škandala, ampak sva iskala razvoj. Se pravi, da je vsem zadeva konstruktivno naravnana. Čeprav se je nekaj slabega zgodilo, smo hotla zdaj neko ravnovesje najti v zgodbi, ki bo pomagala vsem trem. Vpletenim, ja. A ne, ker pa tudi mi smo se enkrat pogovarjali, to se ful spomnim, ko smo izpostavila to, da pač nismo šolana, ne, in da je bil to doskrat, se nama je saj zdel, ne vem, mogoče pa, da je to nek izziv ali pa neka slabost. No, pa si potem ti izpostavila, ne, da v bistvu je lahko celo prednost, ne? Ker pač res deluješ na svoj način, če imaš seveda postavljene te moralne stebre in dejansko nisi omadežen z nekim sistemom, z nekim iskanje res nekega škandala, iskanje nekih naslovov, iskanje nekih pač načina, kak bi mogel predstaviti zgodbo. Ne? Res lahko pač predstaviš iz sebe, deluješ pač totalno iz sebe. Ne? Pa tudi moje mnenje je, da mediji bi
moral sodelovati s politiko na način, da jo razvija, da jo popravlja, da jo usmerja, da ji daje feedback. Ker politika mora resno delati za ljudi in medij je edini feedback, ki ga ima. In zdi se mi, da ta igra mačke in miši pa konstantno prevladuje v tem poslu. Ne? Da politika hoče medijstvo, medijstvo hoče politiko. Ne? Tudi tega, novinari so nekako, ne vem, meni je šlo... Naravnani škandalozno. Ja, tako, pa tudi, na primer, priješ na dogodek, pobrat neke izjave, ne vem kaj, in že imaš neko mnenje, si že na neki strani, si že... Prav poročaš objektivno, ja, koč. Ti ne, daš to... neka dejstva v članek, a ne, ampak overall pa zadeva ni objektivna, a ne, tega. Ja, včasih res ena sama beseda pokaže, kak si ti kot novinar ali pa poročevalec, no, kreator neke medijske osebine do nečesa opredeljen, ne. Ampak to res, če lahko svojo skromno mnenje izrazim, res pri Velenčani nikoli nisem zasledila ene neposredne opredeljenosti ali pa nekega apela ljudem, kak se naj do nekega fenomena v družbi, do nekega dogodka opredelijo. Ne? Ali pa mogoče kvečemu na nek pozitiven, spodbuden način, se pravi, v res precejšnjem nasprotju od tega, kar sicer spremljamo v medijskem prostoru. Ok, in zdaj imamo v medijih na eni strani to poslanstvo medijskega delovanja, to veliko odgovornost, na drugi strani pa seveda posel. In tukaj se za marsikter medij marsikaj zlomi oziroma je treba sprejemati zelo velike kompromise. Upam, da je občinstvo Velenčana opazilo, da Velenčan nikoli ni imel oglasov, se pravi, da ni deloval po tem modelu prodajanju oglasnega prostora, iz česar bi se verjetno lahko zelo dobro financiral glede na število sledilcev, glede na feedback in tako. Zakaj niste šla v ta model? Ja, po eni strani nismo šla v ta model, ker nama je bilo čisto rečeno ful grdo, da imaš celo stran zapacano z oglasi. Po drugi strani naj je življenje dalo v to pozicijo, da smo dva in da je, če se usmerjaš v kvalitetno vsebino in si terenski in vse, je zelo težko potem še zraven furati ta marketing, te klice, urejati oglase in te stvari. In pa pač želela sva, da pač je Velenčan drugače strukturiran ravno zaradi tega, da lahko dela ne kot za kapital, ampak res pač drugače zasnuje svojo vsebino. Situacija ne je prisilila v to, da smo mogla biti vedno boljša. In če smo dva hotla biti vedno boljša v omejujočem, ignorantnem okolju, iskreno povedano, smo mogla dajati vedno več v kvaliteto, v razvoj. In te odgovornosti teh dveh aspektov sta pač zahtevale toliko energije in toliko časa, da mi dva enostavno nismo premogla, da bi karkoli drugega dodajala, niti neke zunanje sodelavce na tem področju, niti nič. Hotla smo vzpostaviti jedro, tako sem rekel, da zapustimo nek vzgled in standard mladim, kreativnim, kako delati naprej in da naredimo nekaj konkretnega za ljudi, kar tudi sma, in da naj jo prepozna, če že sodelujemo in imamo ogromne odgovornosti do in tudi borbo z glavnim sodelujočim mestno občino Velenje. Mi dva sma drugače sodelovala z mestno občino Velenje in zavodi, javnimi zavodi in to nama je bilo čist dovolj. Ane. Z gospodarstvom pa to ni nikoli? Na samem začetku. Na samem začetku. Pa v bistvu preko zavodov. Ane. To je. Ja, mogoče res kake priložnostne stvari, ampak ja, drugače res v minimalnem. Ane. Ampak mogoče tudi to, a ne, da
sva želela, zakaj imajo mediji tak pritisk tudi teh škandaloznih objav, pa naslovnic pa tega? No, zaradi tega, ker pač rabijo klike, rabijo bralce zato, da se lahko financirajo, ne? Pač čista računica. Morajo delovati tržno, ja. Tako morajo delovati tržno. Ne? In zdaj, če imaš pa tukaj priložnost, ne dela tržno, v redu si pač prikrajšan finančno ali pa kakorkoli, ampak imaš to priložnost. Ne? Tukaj je zdaj ta projekt tak zasnovan, dejmo ga ohraniti na tej ravni. In to nam je tudi ful pomagalo, ker smo lahko tudi selektirala kasneje pač novice, da nismo ljudi napadala, pa bi vsem bi lahko, ne vem, zaradi lajkov, zaradi tega, da lahko rečeš na koncu, pač itak sem mogla predložiti tudi tem zavodom in občini in vsem pač nek promet, mogu si biti ti, a ne, dober na trgu. Ampak sma lahko res rekla, okej, a res rabijo ljudje še pri nama videti od policijske uprave Celje, da je, ne vem, v kraju Vojnik zasegli dve plantaži konoplje in ne vem kaj, a res kakaj je to dodana vrednost zdaj, da je to pri nama. No, ja, bo ful klikov, pa bo ful šerov, pa ne vem kaj, sam ne rabijo, no, dej ne rabijo. In ali na ta način sma lahko tudi sebinsko se zelo bolj približevala na enem poslanstvu oziroma temu, kar sma želela, ker ko so bile, ne vem, poplave, zakaj rabijo za celo Slovenijo, pa 500 slik, pa 500 lajkov, no, pa so naprimer je naša najna konkurenca takrat veliko več imela obiska. Tudi lokalni mediji so objavljali slike od poplav iz krajev, ki mogoče res niso relevantni za lokalno okolje, pa si lahko jih tako videl vse povsod, a ne. Šlo se je to, da psihično... Kaj smo pa mi dva ta čas naredila nekako novico, ja. Recimo. Ja, in mi da smo tako, okej, okay, kaj res ljudje zdaj rabijo? A res rabijo še pri nama biti zasuti s temi novicami, ne vem kaj, in še tukaj se, ne vem, zgražati ali pa jokati ali pa ne vem. Ne, pač zdaj rabijo vedeti, kako lahko pomagajo. Pač gremo kontaktirati osebo, dej povej, ne vem, ta vikend je zdaj ta akcija, na kak način lahko pride, a lahko sploh pride v dolino, ne vem, župana Nazari, dej opiš malo to situacijo, na kak način lahko ljudje pomagajo. In so to, ne vem, dve, tri stvari, ki imajo nek value, ki imajo neko težo in je to to. Veliko bolj hvaležni za to, ja. Ja. Ko pa tisto nabiranje. Ja, nekega pompa. No, in sicer... Večkrat sma, saj jaz sem se večkrat vprašala, si mogoče folk misli, da si, ne vem, zakaj pa zdaj to ni pri nama, se nama kaj ne da, ali ne vem, pač ne vem, ano, ne vem, kak je folk to dojemo, ker mogoče ni videl, kaj vse gre čez najin filter, pa kje vse kolebama, koliko zasiči z ljudi z nekimi informacijami, pa kaj jim res servirati, a res v poplavi teh informacij in tega sploh se to opazi, ano, ampak... V bistvu nam je bilo vse en, pač želela smo na ta način delovati in ja, to nam ta je... Ta čas smo izkoristila za razmišljanje o tem, o naslednji kaj, potezi. Kaj je prav. Tako da v bistvu sta furala biznis kot tak, iskala vsebine, jih ustvarjala, bila samo sebi urednika, vse v tandemu. Hkrati pa seveda sta svoj osebni odnos gradila in sta nenehno, vse tako si predstavljam, živelo v nekem prepletu tega osebnega in poslovnega odnosa. Kako je to zgledalo doma? Kaj bi rekla, ja? Ja, to je drugače zelo, kak se reče, rewarding, nagrajujoče, ampak to je ta rast. Težko je, pač iskreno, mi da smo hotla iti 635-krat na razen vmes. Ja. Tak težko je. Ampak glih to te pripelje do tega, da znaš razumeti sebe, da znaš razumeti, kak sprejemati neke stvari in kako dajati neke stvari. In kako se učiti in sprejeti tudi, ne? Ker eno je že tako kot par imaš svoje izzive, ne? Potem pa
še dela skupaj, ker pač ima vsak svoj način delovanja in dela. Še tukaj imaš potem neka trenja in učenja in pa to, da si konstantno skupaj. A ne? To, da tudi to je pač pol treba najti čas za sebe in pa tudi po eni strani je ful bilo fajn. Pač ful je bilo fajn iz tega, ker pač imaš interne fore, pa veš, kak je njemu na šihtu, pa kak je tep na šihtu. A ne? Pa vse, pač hitro se vse zmeniš, pa tudi hitro, ne vem, en projekt ful lažje spelješ, ker se že kar pogledaš vse, pa veš, aha, v redu, a ne? Pa nekaj naredim, pa sam vidim, že ko bere, kje se mu ustavi, a ne? Pač si res na neki drugi valovni dolžini. Je pa ja, pač ful velik izziv in ogromno tega sprejemanja. Ampak je zdaj toliko bolj ta nagrada, ja, ki pač smo jo pobrala. Ful hitro zrasteš. Ja, pač ampak ta nagrada, ki smo jo pobrala iz tega ven, se zdaj ti sadovi se bojo obrodili, ja, na tej platformi. Ne? In je, zdaj smo prišla tudi v, kak bi rekel, v nišo, ki je nama bolj blizu, ne, ki smo jo tudi urla cel ta čas med tem, da smo sploh lahko obstala. Da tu se je zdaj ta odnos najin, kak bi rekel, vse, kar smo naredila do zdaj, kjer smo se zatikala, se zdaj več ne rabima. In zdaj sam, ja, zdaj ja, sam zdaj lepo ful teče. Steče, ja, ful tek, pač, da, to se naravnaš in pa hkrati pač popraviš te stvari, ko si jih imel, ne, lahko ful zavestiš, ker nobene bo toliko iskren, kolikor pač tvoj partner. Sej lahko imaš isto delovca, pa ti gre na živce, pa boš pač trpel, pa v redu, pa več te grem domov, pa v redu, ne rabim ga več gledat. Pač tukaj se moraš gledat. Ne? In ja, pač si boš valjda takoj povedal, ne? Kar je pač fajn. Pa mislim, da pari na splošno bi mogli vsaj en projekt med skupaj. Vsaj nek en skupen projekt med skupaj, res. To se testiraš, ja, če si, ja, zaskupila. Ja. Pa mislim, pač znaš kreirati skupaj. Tako, no, pač, mislim, da je tist, ko se bolj vprašaš, da sem zaskupila, ali ne, jaz sam, a sem pripravljen s to osebo iti čez to. Ne, ker sej boš šel z drugo osebo, pa ja, boš mogel iti čez isto stvar, ne, pač mogoče na nek drugačen način, ampak tvoja rana oziroma to, kar moraš ti prerastiti, boš mogel prerastiti. Zdaj se sam pač vpraš, a bom s to osebo ali bom z nekom drugim. Ne? Ta problem ne bo šel v stran. Ne? Da, ja, mislim, čeprav zgleda, da je zunanji problem, ni zunanji problem. Iz prakse je povedano. Vse je notranje v bistvu. In to si pač manifestiramo in kreiramo okoli sebe. Vsak odnos, vsako... Tudi zanimivo je, če malo zaidem, da na koncu Po nekem času sem začel ugotavljati, da v bistvu mi odnos z njo predstavlja odnos z mojo mamo. Ne? In da neke stvari, pač, ki jih nisem pozdravil v odnosu s svojo mamo, jo pač sem si zmanifestiril svojo žensko. In tudi v psihologiji je tak. Da, zelo zanimivo. In bolj je tu never ending, odkrivanje, ja, in vse je pol zanimivo. Odkrivanje sebe. Ja. Ja. In vse tisto, kar so potem tvoje hibe bile, postane to tvoj zaklad, tvoja prednost in to, kar lahko zdaj unovčiš in deliš z drugimi. Ne? Ker si to, ker si v ciklih tokrat šel čez to hibo, da si jo toliko polnomočil, da je zdaj to tvoja prednost, ne, v družbi. Da, to je tisto, kar ti zdaj lahko daješ ljudem. Ne? Zato smo tudi v enosti v bistvu prav na tem zdaj delama, da v bistvu bomo prav te hibe delila najne s ljudmi, v polnomočene hibe. Ne? Da, to je to. Sem ful vesela, da je pogovor sam pripeljal do tega, ker moje naslednje vprašanje, ali pa mogoče istočnica bi bila, da vidva v bistvu tudi en, mogoče to klišejsko, ampak živita en alter lifestyle. Skratka, nimata konvencionalnih pogledov na življenje, furata ene prakse in pri zdravju, psihičnem, fizičnem, ne vem, prehrani v končni fazi. Skratka, se ukvarjata z enim kupom enih stvari, za katere konvencionalni ljudje, bom tek rekla, pa pardon, ker zdaj ful grdo predalčkam, velikrat rečejo, o, nimam časa za to. Ja, se si jaz tudi ful želim, kaj jaz vem, zdaj na pamet govorim, pač, mogoče sam telovaditi, a ne, ampak imam to službo, ono obvezno sem in tja.
Vidva sta bila z Velenčanom non-stop okupirana, pa sta vse, če rečemo temu, skrbela za sebe. Koliko bi povedala, no, pač vama čist prepuščam, koliko bi povedala o teh svojih res zasebnih, intimnih življenjskih praksah? Prvo kot prvo, če ne bi tega delala, ne bi niti preživela. Dva proti celemu mestu. Tako da, to je kar... Pravo si močno telo in psiho in vse. Ja, ja. In mogu si res delovati, mogu si res biti skupi. To je bila najna največja moč. A ne? Pa tudi, da si pripravljen iti v enost z drugo osebo. Ne? Da si pripravljen spustiti svoj ego, da nisi sam ti, ampak da pač združiš moči in da znaš ceniti svojega partnerja, tako ceniš sebe. Rekel, ja, in pač ta skrb za telo, za psiho, za tvoj duh je pač potrebna. Ne? In pač mislim, da ga vsak rabi. A ne? Pač pa res, način, da... ki ga bo nekdo izbral, naj bo pač njegov. Načinov je milijon. Ampak se mi zdi, da je pa definitivno sploh v današnjem času nujen. No, sorry, če vrtam sam. Ja. Kjer je torej so vajni načini? Ok, kateri? Kama se je izdala. Ne vsega povedno. Šport, definitivno. Šport, seks. Dobar, v redu. Smo zaključili. Hrana, ja, tudi pač gledaš, da daješ nekaj v redu v sebe. Stik z naravo, nujen. Potem... pač te duhovne prakse, kot je, ne vem, kanaliziranje, povezovanje. Po pa so višje stvari, ja. Povezovanje z višjim in odkrivanje višjega, ne, in tudi dobivanje odgovorov od zgoraj, ne, dobesedno. Ja, pač ne. Preko prakse kanaliziranja, tako da se pač povežem. In energijskega pošujem. Dela znotraj telesa. Tako, ne. Pač uporaba raznih... Tako, ja. Kala je več, ne, več na enosti. Ja, več na enosti. Okay. Ja, ne vem, kaj bi... Pač spolna energija, najbolj pomembna je. Nujna, popolna tišina. Ne, Ervi, ne boš na seksu. Spolnost je najbolj pomembna. Ne. Dobar, se je, ja. Nemo tukaj končati. Spolna energija je življenjska energija. Spolna energija je življenjska energija. Tako da ti jo pač... To življenjsko energijo lahko uporabiš v spolnost, lahko uporabiš v kreativnost. To je vse ena in ista energija. Lahko z njo manifestiraš. Lahko z njo manifestiraš, lahko se z njo zdraviš. Ane? In vse to je pač da, če si za starodavna praksa, nič za novega. To, okay? Ja. Ja. Za seks torej. Tako, ja. Pustimo prehrano, pa špor, pa vse. To si naj vsak za sebe zbere. To pa res ne ignorira. Ful je, v zadnjih letih recimo, no, so te razne prakse mogoče postale pa nepopularne, ne znam zdaj najti pravega izraza, ampak bolj prisotne, no, recimo. Ne. Več se o tem pogovarjamo, več tega zasledimo, tudi v čist konvencionalnih medijih. Skratka, predstavljam si, da ni tako enostavno najti pravih informacij o tem, se naučiti teh pravih praks. Kje sta se vidva tega učila ali pa od koga, recimo, no, v kakem procesu? Ja, res je, tega je ogromno. Ogromno je stvari, ki niso najbolj čiste ali pa najboljše, ampak ok, pač to je čist nekaj normalnega, dobro je, da je. Mislim pa, da vsak izmed nas, ko nekoga posluša, ko nekaj prebere, ko nekaj daje v svojo glavo, pač čuti. Vse ti veš, a ti je nekaj tako, pa dej, no? Ali čutiš, mislim, zato je pomembno, da imaš reden stik s teboj, pa je to lahko v tišini, pa v naravi, pa kakorkoli. Ker mi imamo tam svoj notranji kompas, ti veš, kaj ti všeč, ti veš, kaj s tabo zavibrira. In hitro pol najdeš pravega učitelja, pravo knjigo, pravo prakso. Če ne pa pač probaš, pa pač, ne vem, ti nekaj ni všeč, pa si dovolj izstopiti, pa vstopiti v nek drug proces. Ne? In pri nama je bilo to, ne vem, on
je zbiratelj vsega, kar obstaja. In imaš obdobja, ko moramo kupiti te knjige na to temo, ker so najboljše. On ima samo najboljše, more kupiti, ne? Ampak so res najboljše. Ampak potem za tisto obdobje niso. A ne? Ampak hiter pa pride pol obdobje, ko pa točno one knjige rabimo in točno tiste knjige preberemo. Mogoče ni najboljše, da si zakupite vse knjige, ki obstajajo, pa čakate na pravi trenutek, ampak zaupate, da pač sami sebi, da boste prišli do pravih informacij in da pač poskušate najti tisto. In ne moram zdaj reči, da je ena stvar bila, ki je bila najna, ampak pač ja, skupek nekega popotovanja in raziskovanja. To, kar si vprašala, je zelo težko vprašanje. Mislim, zelo je težko odgovoriti na to. Pač, čim več treznega raziskovanja, bi jaz rekel. Se pravi, da si postavljen in odločen in da veš, prvo greš v sebe noter in se vprašaš, zakaj to sploh, kaj te žene, da sploh raziskuješ te stvari. A je to ego, a je to pač neke druge desires, potrebe tvojega uma, tvojega kompleksa, ali to res neka notranja iskra, ki te žene, pač da te stvari resno raziščeš in pač najdeš neko višje znanje. In jaz sem sprobil ogromno, resno globoko zaživeti ogromno različnih verskih prepričanj, ne vem, duhovnih praks, nekih kultov duhovnih, pozitivnih. In sem pač začel videti, kaj je vsem skupno. In sem pol začel tudi počasi odkrivati svojo resnico. Kam pa jaz sploh pripadam. Tako da, zelo težko vprašanje. Zelo. Raziskovanje, odprtost, pa ne zdaj, uno, da nekaj zagrabiš kot sveto in ne vem kaj, ampak že ostaneš prizemljen in vse. Pa, ne. Iskanje neke enosti v vsem. Vedno enost, iskanje enosti med dvema. Se pravi, obvladanje polarnosti, bi jaz rekel. Vse, kar govori, da je najboljše, to sploh ne obstaja. Da je neka vera najboljša, da je nek sistem najboljši, to sploh ne obstaja. Pač plus tok smo, vsak je tok individualen kot bitje, kot duša, kot nekdo s svojo barvo in izkušnjami. Da ni tabletke, da pač ni ene tabletke za vse. Ne moreš gledati na ljudi preko nekih paternov skozi obdobja, kako so se obnašali in če se tek obnaša, je pa zdaj to. Pa. Ne, mislim, stvari so res toliko globlje in individualne, da je pač res treba imeti z vsakim, če zdraviš, recimo v primeru zdravljenja nekoga, res moreš individualno pristopati in res iti globoko z njim v njegovo energijo. Ampak to, da se ti pa on odpre, to govorim zdaj iz vidika zdravljenja, je pa tudi potrebno, da si ti v redu pripravil prostor in da ti oseba sploh se lahko zaupa to svojo intimo, svoje globine. Ker vsakršna globina ni spolnost, sam intimna, pač vsakršna globina, vsakršno odpiranje čemorkoli je pač zelo intimno. Kak bi rekel, pač lahko bi dolgo govoril o tem. Ja, mislim, da moramo zaključiti. Doživljam že iz projekta Velenčan kot ful, res tako odgovorna človeka do drugih. Zdaj pa sploh se bosta ukvarjala z eno dejavnostjo, ki je še toliko bolj. Kaj vama daje to samozavest? Kaj vajo utrdilo v prepričanju, da zdaj vsem tem že veste dovolj ali pa da imate dovolj izkušen, skratka, da lahko to tudi podajata in to zelo različnim ljudem, ki imajo zelo različna mnenja o zadevah, ki imajo zelo različna čustvena, duhovna, fizična stanja v končni fazi. Jaz bi rekla ponižnost. Pač ta ponižnost, da veš, da nič ne veš in da veš, da si
iskren in da delaš na sebi v smislu, da res daš svoj ego čisto na stran. Ana, in da si ponižen do tega, kar delaš. In da veš, da v bistvu si ti sam nek medij, da se neki njemu zgodi. Ana, da nisi da ti zdaj nek tebe. Guru. In da nisi ja. ti zdaj neki, ne vem kaj. Ana, ampak da, da sam pomagaš tej osebi priti v stik z tistem, kar je njej namenjeno. Ana, in, in to je to. In to nima nič veze s seboj. In, in, na koncu konca vsak zdravi sam sebe. Ana. Ti mu sam pomagaš priti do tega, da on vklopi in vzpostavi ta proces. In namas, pa, ja. Tudi vedno bolj se moramo zavedati te energijske plati, ki jo znanost in ta svet, ta sistem na splošno zelo zanemarja. Zato pa pač znanost se konstantno pride do svojega roba. Recimo, že sam, če pogledamo kvantno fiziko, kakva odkritja iz te vede prihajajo, ki upošteva energijsko plat, ne, je, je nevredno. Ne. Od komunikacije z mislimi, kak se reče, telepatija, do potovanja skozi čas, do tega, da v tem prostoru je več prostorov in tak naprej, do prepoznavanja, kaj sploh je ta matrica, v kateri mi smo, ne, kaj sploh je ta realnost, v kateri mi smo, kaj sploh mi smo. Ne. Tak da, to je se mi zdi, to, da... ja, pač, ker ne želimo ljudi delati odvisne od naju, v smislu, ja. Oni zdaj tebe rabijo za svoje življenje in ja, vem kam, ampak... to subscription business. Ja, ampak da pač ljudi sam pripraviš v to, da so sami svoji šefi, sami svoje vodje in da pač jim sam odkleneš, da lahko oni sebe vodijo. Ker problem je, da v tem sistemu najbolj vladajo strah, jeza in taka primitivnejša čustva, ki pač držijo ljudi nazaj pri tem, da bi odklenili svoj poln potencial manifestacije, poln potencial uporabe svojih čutil, poln potencial svojega zdravja. In ja, da, in tudi, vse to izvira iz nas, od znotri na vzven. Ne, to ni nekaj, da ti moraš vzemati neke tablete, pa ne vem kaj. Najbolj pomembno je, da se tega zavedaš, da je od znotri na vzven vse. Ane. Vse, ja. In a ne, če se naveže na Velenčana, ravno ta čustva, strah in jeza, to je... Ta čustva sva želela čim bolj eliminirati, čim bolj ne sejati strahu, čim bolj ne biti zdaj s prstom kazati na druge. Ne? Ker res pač ta čustva mora biti stran. Na, na ta način. Ki ta čustva te tudi zadržujejo, da ne bi odklenil. Mislim, denar je ena taka tudi stvar, ki se je... Pač zelo je težko o tem govoriti, ker pač gledaš recimo na enega, ki živi v neki res, ki se je rodil v neki revni situaciji in zelo občutljivo je o tem govoriti, ampak hočem, kar hočem povedati je, da tudi finančno stanje je notranje stanje. Ne glede na to, kod izhajaš, če spreminjaš notranje stanje, se spreminja zunanje stanje in imaš prav v telesu energijske organe, ki pač je vsak energijski organ ima svojo karakteristiko, ki je povezana s tvojimi miselnimi in vedenskimi vzorci. In, in na ta način si lahko ti svoj kreator. Ne? Na ta način si lahko svoj kreator. Ti in odločaš, obilje, koliko obilja boš imel. Tudi pač... v tem primeru, recimo, sma tudi želela sama sebi dokazati in drugim, da lahko neko zadevo, ker mi dva sma z Velenčanom prišla do nekega nivoja obilja, in kreacije, in razmišljanja, in moči, in tak naprej. In smo si čez noč to odrezali. In to smo si to odrezali, ja. In kak zdaj, ane, ponavadi, če si nekaj odrežeš, mora začeti znova. In smo mogli iti v vse stare občutke, da se je razgradilo vse, kar smo mi dva ustvarila. Vsa ta zavest. Da zdaj ne bo šlo, kak ja. Bomo zdaj finančno, zdaj bomo se zgubili, pa spet se vračati nazaj, pa to. In ta projekt in to transformacijo, ki je zdaj doživljama, je pač od najnosebni izziv, da pač dokažema, da ok, zdaj, če že nekaj govorima, da je to pač zdaj pokaž. In tudi pač smo mogli iti čez vsa ta stanje, čez vsa ta vse... Ne potrebuješ, vse to, tudi, se pravi, začeti znova nečesa, če si prišel do nekega nivoja. Ampak lahko sam prestopiš, ne, ker
Vprašanje je bilo, kako to, da smo zdaj v teh duhovnih vodah. In jaz pa pravim, da te duhovne vode sploh niso tako različne od tega, kar smo delala do zdaj. Ane? Ker to, kar smo delala do zdaj, se zelo sklaja s tem. Je v bistvu nadgradnja tega. Ane? Res je, da smo mi dva to prakso uporabljala že sproti, ampak to, da smo pa delala Velenjčana, je pa bila najbolj duhovna praksa. Je temelj vse duhovnosti, ki jo bomo zdaj delala. Tako da v bistvu mi dva nisma totalno zamenjala fielda, ampak sma sam prestopila na nov nivo. In to, ane, takoj, ko sma končala ta projekt, na je vrglo v nemoč in potem se zabijaš iz enega pola na drugega, dokler ne priješ do enosti tega, da pač je vse v redu in da pač samo moraš znati prestopiti zdaj na nov nivo. Ane? Da ni nič izgubljeno in nič ne rabiš od začetka začeti, ampak se vse sam nadaljuje. Ane? Ta tok moraš znati vzpostaviti. Mislim, moraš ga znati obdržati. To je vse. To pravim, od znotraj na vzven. Upam, da je razumljivo. No? Mislim, lahko bi še, ampak ja. Je naprej. Tu za to enost. jaz še sicer imam en set vprašanj, ampak res upam, da bo občinstvo zastavilo vsaj kakega od tistih, ki sem jih jaz prehranila za na konec. A lahko računamo na kaga od vas? Noben si ne upa nič vprašan. Prosim, Ervin, a si tako prijazen, da bi podal mikrofon v občinstvu, pa si ga bo ta vidba z Mašo delila? Še to, ker si že tako vse ostalo. Zdravo, Bojan, mi se poznamo že, sicer na kratko, ampak takrat ste pustila name zelo močno tis. Meni v resnici pa eni stani žal, da se je to zgodilo. Jaz ne bom toliko vprašanj postavljal, mogoče bom povedal sam svoje mnenje. Mi je žal, da se je to zgodilo, ampak popolnoma sprejemam vajno odločitev. Namreč gibljamo se v zelo podobnih krogih, na zelo podobnih frekvencah in tudi sam sem nemalo krat zabredo v interference, ki mi niso pisane na kožo. Najbolj všeč pri vsem skupaj mi je bila ta vajna prisnost. To se pravi, da sta zelo kredibilno in zelo neutralno držo, da sta ohranjena to zelo neutralno držo. No? In ravno ta neutralna drža, jaz mislim, da je bil višek vajne kreativnosti. Namreč, narediti dober prispevek, če poznaš software, pa če imaš tak šarmanten glas, kot ga imaš ti, jaz mislim, da ni noben problem. Večji problem je, da prispevek pusti vtis takšen, da odganja mogoče tista slaba čustva, ki sta jih že vidva prej omenila. Ne? Jaz sem sicer študiral arhitekturo, tako da lahko povem en tako preslikavo na mojo profesijo in sicer en profesor Ocvirk nam enkrat na faksu povedal eno anekdoto in sicer je rekel, da mu en naročnik enkrat rekel, tako ste nam fajn sprojektirali hišo, da že 30 let nismo nič na nje spreminjali. Ne? In je rekel, pa je pa on njemu nazaj odgovoril, pa je pa to slaba hiša. Ne? Zaradi tega, ker človek ima potrebo, non-stop potrebo po spreminjanju, in jaz si resnično želim in upam in polagam vse upe v občane, politiko, gospodarstvo, da bojo to potrebo enkrat končno prepoznali. A ne? Da je potrebno stanovanje malo preoblikovati, da ga je treba prezračiti, da je treba obrisati kje kak prah, da je treba postaviti mogoče malo živahne barve not, pa da se zrak napolni z tem, kar nam planet ponuja. Ne? Kar nam planet ponuja, ne kar mi ponujemo planetu. Ne? To se pravi, res ugodne bivalne pogoje, ki imamo srečo lahko, ne? Ker jih zaenkrat nikjer druge še nismo odkrili, čeprav poznamo veliko teh eksoplanetov. Ne? Tako da, jaz z moje strani globok poklon, sem prepričan, da se nam bojo poti še prekrižale, sploh če bota še ostala Velenjčana, ker tudi sam čutim izjemno pripadnost Šaleški dolini, kljub temu, da sem jaz sam tudi Velenjčan, ampak mislim, da bi mogli ta naš kotlino imati kot eno.
Tako da ne obstaja samo Velenjsko jezero, recimo, ne? Ampak obstaja celo tri jezera. Ne? In za ta tretje jezero marsikdo od Velenjčanov niti ne ve. Niti ni bil tam, niti ne ve, da je tam narava popolnoma drugačna od narave tukaj. A ne? Res je, res je. In tako da hvala vama, nisem postavil nobenega vprašanja, ampak zgolj mnenje. No? Hvala, mislim, res, res najlepša hvala. Primer je bil več kot odličen, res. Ja, pač jaz si tudi želim, da bi pač okolje na ta način se prevetrilo, da bi se zelo kompetentni posamezniki, ki živijo v tem okolju, prepoznali, dali na prava pozicija, prave pozicije in da bi se tudi na ta način... Ja, mislim, v najni karieri sva spoznala toliko oseb, tako vas, ko, ko je enostavno mind-blowing, kakšne ideje so vse, kakšne kvalitete, kje vse so že te osebe delale, kje so bile druge cenjene, ne? Potem pa tule pa tak zid, a ne? In tak nek odpor, tako da res hvala za, za komplimenti za ta primer. Hvala Bojan, da si prebil led, podrl zid. Ja. Bi kdo še kaj pokomentiral, podelil, kako svojo misel, kaj vprašal? Izvoli, Barbara. Jaz tudi ne bom spraševala, ampak bi se vama iz srca in zelo iskreno zahvalila za vso podporo, za vse, kar sta naredila v tem okolju. Predvsem pa ekipa Velenje Trail je zelo hvaležna, da ste lani kot edini mediji podprli event, prišli poročati in da ste zmigali tudi ostale medije, pa da se je mogoče nekaj pa dogajalo in zgodilo dobrega v naši dolini, predvsem pa v Velenju. Ful je bil fajn dogodek, res, tako da škoda vsem medijem, ki niso prišli. In pa sprav spomnim se, ker so mogli dvakrat snemati. Jaz sem, mislim, snemali so intervju, a ne? Ampak ta moj rekorder nekak ni delal, ali sem pa čez malo šla, pa sto pritisnala. In je Barbara, ja, nočna mora, mislim, da se mi je prvi šel zgodilo. In sem bila res v veliki zadregi, ampak hkrati naslednjo sekundo olajšana, ker je s takim veseljem, kljub temu, da je bila toliko zmatrana, še enkrat se z mano posnela, tako da hvala tudi tebi. Hvala vama res iskreno za vse in srčno vama želim vse dobro na novi poti in verjamem, da bo ta stala trdno zvesta sama sebi. Hvala, hvala, enako. Hvala, Barbara. Še kdo? Tam iz ozadja dvorane. Mogoče? Drugič, tretjič? Ne, pa še jaz. Ah, yes! Čeprav je blizu iz ozadja. Jaz bi pa sam rada rekla, da se mi zdi, da sta ful pogumna, da sta se iz nič sploh spravila delati zgodbo Velenjčana, da sta tudi ful pogumna, da sta se odločila s tem presekati, pa začeti znova. In tudi upam, da bo ta dolgo še zgled mladim, pa tudi drugim generacijam v Velenju, pa inspiracija pač za tak pogum, pa pač jasno vizijo vsem. Hvala, hvala res. Še? Je to to? Vsem hvalil. A lahko jaz en fun fact povem, prosim, še za Velenjčana, ko prosim, ne vete, ko ne vete. Tem pa prosim za verigo mikrofona nazaj do Ervina, tako. Izvoli, Maša. Velenjčan je en čas imel tudi športne novice, ki jih pač smo mogli opustiti, pol, ker je bilo pač too much, mogla smo kategorije res strnati. In en fun fact. Kaj so že, članke od NK Rudar je pisal od Ervina Ati. Bravo, Ati. Ki je danes tukaj. Ja, tako da, to mi je bilo pač to mi nekaj, kar sigurno ben ne ve. Tako da je tudi velik slik je Ati naredil. Ja, velik slik je naredil. Nekak je imel vedno srečo, v bistvu to ne sreča, da je vsaka prometna nekak, je on bil blizu. In skoraj vse slike iz prometnih nesreč in vse, kar je bilo, so bile od njega. On je to privlačil. Ja, ne vem, nekako je bilo svojeno biti del tega. Da, to. No, a ti povejte, ko ste na cesti, pa kje ste, da vemo, kje ne bomo. Tako
Velenčanka. Aha, veš, da sem se velikokrat vprašala, ono, kak vama je ratalo tak hiter prit od tega, ko sta dobila informacijo, obet poknalo je do tega, da ste že tam in imate res ful aktualno sliko. In to je tisto, to je ta pretok, ja, ki smo ga ustvarila, ta pretočnost notranja, da se pač potem vse odvija v nekem redu božanskem. To, pač, sam to še. Pač ful smo zaupala, da pač tist, kar moramo dati ven, bomo dala ven. Ano? Ne uno neki ful iskati, pa se grebi za informacijami, ampak bo prišlo. Ane? In jaz sem bila ful pač malo bolj kontrol free grede vsebine, Ervin, bože, bo prišlo. In ja, pač res ful laska sem mogla njega poslušati, ker nekak smo imela nek plan, ok, to bomo dali, pa je prišel en klic, pa smo se kar naenkrat znašla nekje čist druge in smo mogla o neki x temi, o kateri nič ne vema, se v 5 minutah presvičati in zmigati in o tem poročati. Ane? Je to pol izpadlo kot top novica. Tako da ja, nekak je, če se prepustiš tudi življenju, pa zaupaš, pa si dovoliš pač nek projekt, če si sred nekega dela pustiti, čeprav ja, mora iti danes tole ven, pa iti mogoč res ven, pa neki druge, da je to prav. Ane? Tako da to je tudi bila ena veliko učenje, ko smo ga osvojila s tem projektom. Jaz imam sicer ful fajn, pa imam občutek, da ste imate vidva tudi, ja. Pa mogoče vi tudi sam sedite na bistveno manj udobnih stolih, tako da predlagam, da počasti zaključimo tale pogovor. Ej, alah, negi še. Ja, daj blist. Alah, Maša okay. Še nekaj pove, a je vredo? Okay, nekaj, daj, Maša, izvoli. Okay. Še ena stvar, ko sem se od njega oziroma Velenčana naučila, je to, a ne, pač, ne bi rekla zdi, da smo bili ženske, tako, ampak recimo, pač rada imaš klukce, ne, na konc dneva imaš ful rada veliko klukic, pa tvoji pleneri, pa tvoji mora biti polni, vse mora biti polno in ti na konc dneva se moš šoleš v poslo in reš, oh, tole pa tole vse sem naredila. Ne. Daš Ervinu spisek, lej, tole pa tole vse sem naredila, pa ga vzame pržo smeti, pa reče ga in... Ja, in kak je zdaj bi toj prispevek? Kje, kaj, a ne? In to je meni bilo ful pomembno osvojiti, da ni pomembno klukica, da ni pomembno, kaj ti vse narediš, ampak kaj narediš, a ne? In to je bilo tudi, na primer, težava v zavodih, na občini, a ne? Nekak smo opažala, da se vse gre, da se naredi. Da se rabi... To, da ne bojo drugi. Tako, ker oni da res delajo. Kaj za reči, ono, to ne moramo reči. Oni delajo, oni res ogromno projektov imajo, ogromno teh stvari. Ampak vse je tak, sem da je. Sem da je na koncu taka le brošura, da si lahko ti prelistaš, kaj vse smo naredili. Sem, kaj ste naredili? Ana, kaj ste res naredili? Ana, in to je bil pač tudi potem najno vodilo pri Velenčanu, tak... Lej, eno objav bomo dala na dan. Ena stvar bo šla gor. Pa je folk bil tako ono... Pa smo imeli večji vpliv ja, in doseg in vpliv. Ja, pa je folk, vidva, kaj vidva naredita, ano, pa se je nama zdelo, pa si sam ena stvar ano, na dan. Ja, ne, pač kvaliteta, ne kvantiteta. Ano. In toliko smo mi ljudje tudi nekak željni tega in nekak je naša vrednost temeli na tem, koliko smo naredili. Ne, kaj smo naredili, ampak koliko. A sem dan vse naredila, pa lepa še to pa mi je svalilo, pa to mi je svalilo. Ampak ni to pomembno, ne? Ni pomemben ta spisek. Pomembna je tista ena orang stvar, ko je narediš. In je učinek. Učinek. Ano. Še eno stvar bi mogoče jaz izpostavil za na konec. Ne iskati udobja. To je bilo, midva ne bi mogla Velenčana tek dober furat in se toliko iz njega naučiti, če bi iskala ustaljenost in udobje. In res smo dala vse noter. Cel svoj dan, vsak dan. In to je tisto. Še celo na metr, da si stage diving. Ja, točno to. Tako da. Vse je treba sprobati. Iti čist noter. Tako da, ja. Prosim. Da bomo ozvočeni tudi za spletno občinstvo, čeprav po svoje drugič prite sem, se vsete, boste slišali več kot samo na posnetku. Ja, dej, prosim, prite drugačna MC pogovore, res prite sem, ker se ful trudijo z vsebino. Hvala. No, hvaležna sem.
Tako sem bila najgloboko depresija in še bolj gibljiva. Hodila okoli jezera, okoli Velenja in poslala je slika in Velenčan vedno so objavil in to mi je bila velik spodbud. Z veseljem, z veseljem. In še vedno, meni je žal, da vi ste šli, ampak želim najboljša pot za vidva. Hvala. Hvala vi tudi. Hvala ti, da si to delila. Ja, no, se zdaj se mogoče preveč pogovarjamo o tem, ko da se je Velenčan zaključil, sej se bo nadaljeval, ne? Tako, ja. Sicer je javnost s tem že seznanjena, upam, da se vsi ful veselimo tega novega obdobja, tega portala, res držimo pesti, da bo sledil zgledu, ki ste ga postavila tem nekim normam, vrednotam, na katerih je Velenčan vzpostavljen. Ampak ok, zdaj, da res zaključimo vsaj ta uradni del in ja, drugič res, prite sem, se osete, ker tudi, ko kamero ugasnemo, še pol marsikaj povemo, običajno najbolj zanimive reči, takrat obdelamo. Mogoče je danes do zaradi vas prišel sem, ker je mislil, da bomo javno prali neko perilo, ki se je zelo očitno umazalo v teh odnosih med tem medijskim portalom in torej, demo generalno reči lokalno skupnostjo in njenimi predstavniki. Ampak vama dam ali pa sam to vprašanje, a sta s tem vajnim poslovilnim videom, kjer sta med vrsticami v bistvu povedala vse, zares povedala vse, ali je ostalo kaj neizrečeno in bi v tem trenutku mogoče še želela deliti ali pa kako sporočilo prenesti? Pa ne. To je to. To je to. Vse oni vejo vse. Mislim, ploskati sami sebi znajo. To je njihova vrlina tudi. Tako da bomo videli, koliko dolgo si bojo še lahko ploskali. Ampak, je pa res. Mislim, da smo se drugega ogromno naučili. Upam, da si bojo oni tudi dovolili se še več, ko pa si dovoljujejo na splošno se naučiti iz tega. Pač to glavno vodilo. Iskrenost, odgovornost do svojega dela. Razumevati, v kaki službi si, nisi podjetje, ampak delaš javno za delo. Ljudi, ja. Za ljudi. Mogoče pa je lahko tudi ta posnetek tudi za vse nas. Tudi to sporočilo namenjeno njim je tudi namenjeno nam. Tudi mi iščemo vseb iskrenost, tudi mi iščemo vseb odgovornost in tudi mi pogledamo, kako vpliva naše delo in to, kar smo na družbo. No in tu moram zdaj res še to vprašati, pa bom prvi del vprašanja spustila in grem takoj na drugi del, v kaki družbi bi si vidva želela živeti. Pa vse je v redu, tako je v bistvu. Pač, učimo se od drugih in mi učimo druge. Pač, odnosi so na makro in mikro nivoju. A veš, v družbi... Ampak fajn bi pa bilo, ja. Ja, fajn bi pa bilo, da je bilo malo možno. Ne, pač v družbi, pač ta iskrenost, jaz te vem, ker neki, pač iskrenost, ampak v družbi, kjer smo res iskreni, kjer rečeš, ne pač ni mi všeč, ne pač nimam časa zale za tebe, ne pač ne moram, ne pač, ne vem, nimam, hočem priti tep na obisk, pa pač nimam zelo nekega darila, lahko prijem vse na obisk, pač, ne vem, pač greš na dogodek, pa... Ja, ful smo fajn dogodek. Pa se je bilo fajn, Pa ne, kaj ti ni bilo fajn? Kaj ti na meni ni fajn? Kaj ti, pač iskreno. Ana, in tudi iskreno reči, wow, tudi iskreno reči, lepa si. Ana, in ta iskrenost bo avtomatsko premikala tiste prave stvari, da bomo pač ustvarili boljše delovno okolje, boljše odnose, boljše pogoje, ker bomo iskreni, ker bomo povedali, ne, to ne štima, to štima. Ej, ne zmorem več, ne morem.
to me stiska, ne vem, ne znam, a ne, rabim tvojo pomoč, ali pa, a ne, da ni skozi samuno, moram se braniti, moram kazati s prstom, a ne, pač to, da si res pač iskren, da si iskren in vsi ti izgibi in ta odgovornost in vsem tem, kar govorim, a ne, to niso prazne besede. In ko bomo mi kot posamezniki, mogoče ne moramo nikamor priti s tem, ko s prstom kažemo na nekoga, pa delamo shode, pa ne vem kaj, ne, pa si misliš, ja, pa se nič ne mora narediti, ja, lah pri sebi. In ne dvomiti v svojo moč, ne dvomiti v to, da ti kot eden lahko nekaj spremeniš. A ne? Ne tega toliko pomanjševati, moči, ki jo ti nosiš. A ne? Hvala. Odkar smo se zmenili, da se bomo dobili in o tem lepo govorili, imela res močen občutek, da to ne bo samo en pogovor o tem, kar je bilo. Samo med vama, samo na platformi, ampak kar se je zgodilo med ljudmi, pa ne samo se je zgodilo, ampak vse dogaja in še prihaja. Tako da, Maša, Ervin, srečno pri hvala, vsem, hvala, kar vaju še čaka in res hvala vama za ves čas, ki sta ga vložila v lokalno skupnost. Hvala. Hvala tudi tebi, Tino, se veš. In najprej hvala vam, ki ste se potrudili, prišli med nas v MC Plac, prisluhnili, se oglasili in seveda vam, ki to spremljate in res vsete se z nami, še veliko zanimivih, prodornih gostov bomo pripeljali, takih, ki so iskreni. No, naj bo to sporočilo tega večera. Srečno.